Larisa Sreš se mi je pridružila, zdravo. Živijo, živijo, lep pozdrav. Še imaš kaj tabujev? Tabujev, pa ja, nekaj se jih še skriva, mogoče še kakšnega napišem, ne vem. Nekaj si jih očitno obdržala, nekaj pa razkrila. Tako, ja, enega sem, nekaj pa še skrivam, mogoče bo še prišlo na plan moja ta pesniška žilica. Poti slišati ste skupino Avantura aktivni in pridne? Ja, zelo, zelo se trudimo, skozi nekaj delamo, skozi so neki novi izzivi pred nami, jaz sem zelo vesela, tudi skozi razmišljam, kaj bi lahko še naredili, kaj bi lahko, kje bi lahko nastopali, kaj bi lahko napisali in tako je nastala tudi zdaj, nova pesem. S precej nenavadnim naslovom. Tako, ja, precej nenavaden, malo smešen, zabaven, da ba dam. Kot da bi bilo z risanke, Kremenčkove. Ja, tako. Oziroma filma. Ja. Sta me Dabadu. Ja, približno, ja. To idejo sem bi svojo zdala Samotu, ki je napisal to pesem, ko sem se enkrat vozila na en intervju v avtu in razmišljava, kaj bi lahko bila naslednja pesem, pa jaz tak, ne vem, nekaj tak catchy, da bi se ljudje zapomnili, da bi hitro šlo v uho, pa jaz tak šalala, tralala, hopsasa, Dabada. In pol sem bila tak, okej, okay, dajva Dabadam. In je pol Samo napisal. S pesmijo že najavljate poletje? Kajti to je bolj taki poletni ritem. Ja, seveda, poleten, živahen, to v bistvu tudi mene predstavlja. V takih ritmih in v takih pesmih se najboljše počutim. Ja, pripravljamo že spet nekaj poletnega, tak da definitivno spet v takem ritmu živahnega za vse žurke in vse veselice. Teh ne bo verjetno manjkalo v poletju, ki prihaja. Ne boje, se že zelo, zelo veselim. Naše poletje je kar polno raznih veselic, žurk, tak da že komaj, komaj čakam. Poletje je tudi moj najljubši letni čas. Bom pa tudi vse objavljala pridno na socialnih omrežjih, tak da lahko pridejo tudi poslušalci Radia Prlek nas kje poslušati in se zabavati z nami. Še nekaj prostih terminov? Nekaj še je, koliko vem, sicer bolj to ureja Samo, ampak se pa kar polni pridno in jaz sem zelo vesela. Pesem, ki jo sedaj predstavljate, imam tudi zabaven video. Ja, definitivno, ker Dabadam tako nenavaden naslov, malce smešen, sva razmišljala za Samo tom, da mora biti tudi takšen video spot, zabaven. In takrat sem se spomnila na Laurota, ki je voditelj na Radio Veseljak, da bi on nastopal z mano v video spotu, ker je res odličen igralec, odlično je odigral, dal je ogromno idej in je nastal res tak zabaven in komičen video spot. Pridružili so se mi tudi plesalke iz plesne šole Zeko, pa še ogromno drugih statistov. Če si bodo poslušalci res na našem YouTube kanalu pogledali video spot, bodo videli, da smo pripravili eno tako pravo žurko. Res je sodelovalo ogromno ljudi in sem vesela, da je uspel spet en takšen projekt. Ja, in kar nekaj se pleše. Ja, definitivno se dosti pleše. Lahko izdam, da v bistvu Dabadam, če se ljudje slučajno sprašujejo, kaj to sploh pomeni, da je Dabadam ples, katerega smo potem tudi mi v video spotu zaplesali, tudi za plesalkama, vsi smo plesali na pesem Dabadam, ta ples, tak da, to v bistvu pomeni Dabadam. Opažam pa, Larisa, da imaš v video spotu rade znane Slovence. Znane Slovence? Ja. Tudi prej si imela Jako Hliša, na primer. Aha, ja, seveda, ja, zdaj sem je pa pridružil Lauro. Ne vem, mislim, jaz vedno razmišljam, kako bi bil video spot še bolj zabaven, bolj zanimiv in potem je Lauro definitivno padel na pamet, da bi lahko še bolj polepšal naš video spot, dodal neko svojo idejo, nekaj svojega in je nastal res super video spot. Neke pesmi ste sedaj nabrali, kaj pravi vaš šef, bo album? Ja, zdaj je pa ta že peta po vrsti, kar je res lepa številka. To je sicer že lahko EP, mini album. Mini album, ja. Ne vem, mogoče pa res v prihodnosti. Jaz se veselim, definitivno bi si želela kakšen album kot glasbenica, se mi zdi to en res lep izdelek, ki lahko nastane izpod tvojih rok, tak da mogoče pa v prihodnosti. Idej ne manjka? Idej ne zmanjka nikoli, vsak dan na polno, samo tom debatirava, razmišljava, tudi ko nisva skupaj, ker jaz študiram v Mariboru, se skozi dopisujeva, kličeva se, razmišljava, tak da delamo. Bomo pa sedaj ta novo spustili tudi našim poslušalcem, zato Larisa, Dabadam. Dabadam, ja. Dragi poslušalci, jaz vam želim, da bi se navdušili nad pesmijo Dabadam, da bi potem mogoče še pogledali video spot, se naučili koreografijo in prišli na naš nastop in na veselico to z nami zaplesati. Mislim, da bodo. Super, se veselim. Hvala ti, da si se glasila ter uspešno in delovno naprej. Najlepša hvala tudi vam, tudi jaz sem bila zelo vesela, da sem lahko bila na Radiu Prlek in se že veselim spet, ko pridem. Komaj čakam. Lahko te bolje spoznam. Vsak dan me
Živjo, z vami sem Larisa Sreš in skupina Avantura in vi poslušate Radioaktivno.